Na kaj pomislite, ko slišite besedo karma? Najbrž ne samo na eno stvar. Beseda karma nima enoznačnega pomena. Včasih jo kdo preveč poenostavlja. Včasih preide tudi kar v pogovorni jezik. Se veste, ko kdo reče, jo, slaba karma. A pa tale pa nima dobre karme in podobno. Ampak vprašanje je, če v vseh teh pogovornih različicah beseda karma opisuje tisto, kar v resnici je, in ali jo je mogoče sploh natančno opisati in definirati. Morda boste odgovore našli v tej knjigi Sadgurujevi uspešnici, ki nosi naslov karma. Iz nje pa bomo prebrali eno zgodbico, ki nosi naslov Pohabljen lisjak in velikodušni lev. Zgodilo se je takole. Nekoč je nekega moža zažejalo po duhovnosti. Ko si v tistih časih začutil žejo po duhovnosti, si se odpravil v gozd. Danes bi bilo to seveda težko, saj naokrog ni več veliko gozdov. Mož se je torej odpravil globoko v bližnji gozd in našel drevo, pod katerega je sedel po turško in začel mantrati sveti zlog Om. Oma seveda ne moreš mantrati v nedogled. Po določenem času se svojim omom oglasi želodec. Vsakič, ko mu je zakruljilo, se je mož napotil v mesto, da bi nekaj pojedel. Nato se je vrnil in nadaljeval za skezo. Nekega dne se je vrnil po kosilu in sedel na skalo. Nameraval je nadaljevati z mantranjem, ko je opazil lisjaka. Čeprav je izgubil obe sprednji taci, je bil še vedno dobro prehranjen in zdrav. To se je zdelo možakarju kar se da čudno. V pragozdu, kjer velja zakon o preživetju najmočnejših, je bilo nenavadno videti pohabljeno, a zdravo žival. Kako je temu lisjaku uspelo preživeti? Mož ga je nekoliko presenečen opazoval. Čez nekaj časa je nadaljeval svojim početjem. Tisti večer je med meditiranjem zaslišal levje rjovenje. Tako je pozabil na om in splezal na drevo. Mimo je prišel lev z velikim kosom mesa v gobcu. Lev je, na možakarjevo presenečenje, stopil do pohabljenega lisjaka, položil meso preden in odšel. Lisjak je začel grizljati večerjo. Mož je neverno strmel. Enako početje se je nadaljevalo dan za dnem. Mož ni mogel verjeti o čem. Pohabljenega lisjaka je hranil velikodušni lev. Pravi čudež. To je zagotovo sporočilo od samega Boga, je pomislil. Kaj mi Bog poskuša dopovedati? Nekaj časa se je mučil z vprašanjem, nato pa se mu je posvetilo. Če celo pohabljenega lisjaka v pragozdu hrani velikodušni lev, zakaj potem sam kar naprej teka v mesto po hrano? Bog si je gotovo želel, naj tudi on zaupa, da bo zanj poskrbljeno in želi, da bi se osredotočil na to, kar resnično šteje, na duhovne vaje. Tako je mož spremenil strategijo. Naslednje tri dni je mantral om, ne da bi se zganil z mesta. Četrti dan je bil že precej slaboten. Peti dan je bil še komaj pri zavesti. Sedmi dan se je z zadnjimi močmi oklepal življenja. Bil je v zadnjih izdihljajih. Takrat je mimo prišel jogi. Ko je zaslišal te zvoke, je našel možakarja in ga vprašal. Kaj se ti je zgodilo? Zakaj si v tem stanju? Ker sem prejel božansko sporočilo.
Prisluhnil sem mu in glej, v kakšni stiski sem, je zastokal mož. Kakšno božansko sporočilo? In tako je mož jogiju povedal celotno zgodbo o pohabljenem lisjaku in velikodušnem levu. Povej mi torej, jogi, je zasopihal mož, je to bilo božansko sporočilo ali ne? Jogi je odvrnil, da, seveda je bilo božansko sporočilo. Toda zakaj si se odločil posnemati pohabljenega lisjaka namesto velikodušnega leva? In točno to smo naredili z razumevanjem karme. Vedno smo imeli izbiro med vključujočim delovanjem in hromečo voljo, med inteligentno dinamiko in pomilovanja vredno vdanostjo usodo. Zakaj tako pogosto izberemo slednje? Ko rečemo, naše življenje je naša karma, to pomeni, da smo si življenje ukrojili sami. Sliši se, kot bi bili neverjetno svobodni. In vendar, koliko zvijačnih načinov smo iznašli, da bi se odvezali te odgovornosti? V trenutku, ko se odvežemo odgovornosti, postane naše življenje bolj podobno življenju pohabljenega lisjaka kot velikodušnega leva. V večini svetovnih kultur so ljudem dopovedovali, da je Bog tisti, ki odreja, kako bodo potekala njihova življenja. Zato se morajo obračati navzgor do Boga. Toda na vzhodu pravimo, da se nimamo obračati navzgor na nikogar. Kaj sploh pomeni navzgor na okroglem, vrtečem se planetu? Karmo ste si ukrojili sami in jo vede ali nevede krojite v vsakem trenutku življenja. Karma je torej spodbuda, da pogledate vase, ne navzgor. Ko enkrat dojamete, da ste 100% odgovorni za svoje življenje, boste seveda sklenili, da nočete več živeti nezavedno, temveč s polno zavestjo. Živeti nezavedno je navidez enostavno, ker vam ni treba početi nič drugega kot živeti po svojih vzorcih in prisilnih vzgibih. Toda nezavedno življenje se ne bo odvijalo po vaših željah. Prepuščeno bo na milost in nemilost kapricam vaših prisilnih vzgibov. In obratno, ozaveščeno življenje bo potekalo na za vas najboljši možen način. Večina ljudi živi v stanju velikega notranjega nemira, se je prepričana, da so Bog v nebesih ali so ljudje, ki jih obkrožajo, odgovorni za njihova življenja. Toda takoj, ko uvidite, moja sposobnost odzivanja je brezmejna, se stvari umirijo. Zdaj ste vir stvarstva iz nebes prestavili vase. Zdaj ni več pomembno, ali imate potrjeno vstopnico za nebesa. Ko se enkrat zaveste, da vir življenja bije v vas, je ta vstopnica popolnoma brezpredmetna. Karma je pomembna zato, ker vam da vedeti, da nobeno od vaših poistoveten, ki izhajajo iz prepričanj, ideologij, verstev in moralnih nazorov, ni absolutno. Vsa so se sposobna nenehno razvijati. Pravzaprav je izmed vseh zločinov, ki smo jih ljudje zagrešili drug do drugega in do vseh biti, predstava v nebesih še najhujši zločin med vsemi, saj domneva, da se življenje v najboljšem primeru odvija nekje drugje, ne pa tukaj in zdaj. Karma pomeni, da ste sposobni biti najboljša različica sebe in dati vse od sebe v tem življenju. Nakazuje, da se približujete svojemu skrajnemu blagostanju. Pomeni, da ste že zdaj sposobni bivati v nebesih v naročju božanskega v sebi.
Pozneje se vam lahko porodi še naslednje vprašanje. Če karma pomeni prevzeti polno odgovornost, kaj je potem milost? Kakšna je vloga božanskega v našem življenju? Je karma zanikanje Boga? Ne, ni. Poglejmo si to pobliže. Kaj imamo v mislih, ko uporabljamo besedo božansko? Z božanskim mislimo na vir stvarstva. Kje je ta vir? V vas. O izvoru življenja se lahko sprašujete samo zato, ker ste vi življenje. Pravo vprašanje se torej glasi. Se boste zadovoljili zgolj z vedenjem, da je vaše telesno obličje sestavljeno iz kože, mesa in kosti, ali pa boste v sebi poiskali vir stvarstva? Če poznate samo fizičen vidik, boste živeli na točno določen način. Če ste seznanjeni z umskimi in čustvenimi razsežnostmi svojega življenja, bo to bolj poglobljeno. Če pa stopite v stik s samim virom življenja, ste dovzetni za milost. Vaše celotno življenje postane božansko.